S spodnjim primerom bomo prikazali, kako izvesti postopek seznanjanja prek pametnega telefona Android. V glavnem meniju sistema Airlink 2 izberite meni Telefon. Sistem ponudi vzpostavitev povezave Bluetooth z vašim telefonom. Zahtevo potrdite tako, da pritisnete OK. Uporabite vidni način, da bo sistem viden napravam v bližini. Na telefonu aktivirajte povezavo Bluetooth in zaženite iskanje vidnih naprav. Če želite zagnati povezovanje s ponujenega seznama, izberite radio Airlink. Preverite potrditveno kodo, ki jo navaja sistem vašega telefona in sprejmite zahtevo. Izberite dodelitev funkcij Telefon in Mediji, nato potrdite zahtevo, da se vzpostavljanje povezave nadaljuje. Izberite, ali želite odobriti skupno rabo stikov, dnevnikov klicev in medijske vsebine s sistemom Airlink 2. Ko je telefon povezan s sistemom, imate dostop do funkcij domene telefon, naprimer do stikov v telefonu.